Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v novicah. Dan po odstopu premijeja Marjana Šarca so se člani njegove koalicije pričeli prerekati o tem, kdo je kriv za sesutje vlade. Prvi je s prstom na druge pokazal kar Šarec, ki je na Facebooku zapisal: "Dobro jutro, včeraj sem podpisal odstopno izjavo, ker je v danem trenutku to edina možna rešitev. Vsak dan me zasipate s svojimi vprašanji in problemi, ki jih je treba rešiti. S to vlado se tega žal ni dalo storiti, brez podpore v parlamentu. Otegnila nam jo je Levica, ki je nekajkrat celo glasovala zelo usklajeno z SDS. S svojeglavim poslancem stranke Desus in še drugimi težavami." Nadaljeval pa je vodja poslanske skupine SD Matjaž Han, ki očita Šarcu, da o razpadu vlade nikogar ni obvestil in naj ne oblikuje zgodbe, da se s koalicijo ni moglo delati, in prizna, da je odstopil, ker je odstopil finančni minister. Poglejmo, kaj je dejal. Socialni demokrati mislimo iskreno, da v takšnem primeru je najbolj čista varianta, da gremo čim prej na predčasne volitve in da dobi Slovenija operativno vlado. Moje osebno mnenje. Zdaj, še 15. januarja je gospod Šarec, to ste novem delu napisal, razlogov za padce vlade ni. Je lahko manjšinska vlada vse skupaj naredi, se dogovori, se prav 15. januarja ni nobenega razloga, da bi ta vlada padla. Ta vlada je potem po ponedeljek pač se odločila, oziroma gospod Marjan Šarec se odločil, da se ne gre več. Verjetno ni razloga v koalicijski manjšinski vladi, ampak je verjetno kje drugi razlog. In ne zamet razlog je, seveda je v gospodu Bertoncu. Gospod Bertoncu je odstopil in ko ti odstopi minister za finance, ki je tvoj najožji sodelavec pri vsakem predsedniku vlade, seveda alarmi za zvonjenje. In škoda, da delamo zdaj z tega ne vem kakšne zgodbe, da se ni dal delati, ker 15. januarja se še da. Je pa dejstvo, da je gospod Marjan Šarec omogočil Janezu Janši, da lahko vlada in da lahko tudi naslednje volitve zmaga. To so dejstva, na katere se jih ne moramo. Ne bom nobenega učil, kaj mora narediti, vendar, če ne moreš delati, je najmanj, da pokličeš v petek ljudi, pet predsednikov stranke, ki reče, fante moji in dekleta, jaz ne morem več. In odstopiš. Ker jaz sem 15. januarja mislim, da smo še več trendi. Predsednik republike Borut Pahor je danes začel neformalne pogovore o položaju, nastalem po Šarčevem odstopu. Med drugim se je pogovoril tako Šarcem kot s predsednikom državnega zbora Dejanom Židanom. Uradna posvetovanja z vodji poslanskih skupin pa bodo prihodnji teden. Predvidoma od torka do četrtka. Mnenja strank o tem, ali so najboljša rešitev po odstopu Šarca, predčasne volitve ali pa oblikovanje nove vlade, so različna. Več bo znanega predvidoma že v tem tednu, ko bodo nekatere stranke razpravo o tem opravile na svojih organih. Šarec je sicer tudi na današnjem pogovoru pri Pahorju zavzel za predčasne volitve. Po današnji seznanitvi državnega zbora z odstopom predsednika vlade ima namreč predsednik republike na voljo največ 30 dni, ko lahko predlaga mandatarja ali obvesti državni zbor, da se za to ni odločil. V predsednikovem uradu so sicer zapisali, da lahko svojo odločitev v državnem zboru sporoči tudi že pred iztekom tega roka in utemeli razloge za tako odločitev. V primeru, da ni izglasovan nov predsednik vlade, predsednik republike razpusti državni zbor in razpiše predčasne volitve. Državni zbor je pred današnjim glasovanjem začel tretjo obravnavo predloga za ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja. Kot kažejo stališča poslanskih skupin, zakonska rešitev ni prepričala večine poslancev. Poleg opozicijskih SDS, NSI in SNS so se proti zakonu izrekli še v koalicijskih Desus in SMC. Branko Simonovič je pojasnil, da v Desusu ustrajajo pri oceni, da novela ne prinaša pravega načina ukinitve dopolnilnega zavarovanja. Po besedah Janija Mederendorferja iz SMC sicer podpirajo ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja, a je razlog za njihovo odkolonilno stališče v tem, da novela sploh ne ukinja dopolnilnega zavarovanja, ampak le prenaša dajatev z enega na drug naslov. Pri tem pa tudi terja, da se na široko odprejo proračunska vrata. V NSI
NSi in SDS pa pravijo, da dopolnilnega zavarovanja ne ukinjate, ampak preoblikujete v pavšalni prispevek. Kot je dejala poslanka Jelka Godec, novela v zdajšnji obliki prinaša enak prispevek za vse, čemur se je predlagatelj želel izogniti. Zato se tudi sprašuje, kako to, da ga bodo v Levici podprli. Mi v tem trenutku ukinjamo dopolnilno zdravstveno zavarovanje. Zelo jasno želim povedati, da socialni demokrati bomo glasovali za ukinitev dopolnilnega zdravstvenega zavarovanja brez pogojev. Res pa tudi je, da predlagamo solidarnostno lestvico, da že v tem koraku vzpostavimo tisto, kar smo ljudem obljubili kot stranka in tudi preko koalicijske pogodbe. Torej, da vpeljamo solidarnost tudi na tem področju. Kot rečeno, bili smo priča temu, tej nenačelnosti starih političnih strank in je to samo še nadaljevanje. Zdaj, tisto, o čemer se danes odločamo, je zelo preprosto, ali bomo stopili na stran javnega interesa, stopili na stran zdravstvenega sistema in prenesli teh nekaj milijonov evrov iz zasebnih zavarovalnic v javno zdravstveno blagajno, ali bomo po drugi strani še naprej podpirali to, da gre denar prebivalk in prebivalcev Slovenije v žepe teh zavarovalnic. Tako da tu gre za načelno vprašanje, ki ni zahtevno, ni matematično zapleteno, ni proračunsko zapleteno, ampak je zgolj načelno, bom rekel, kar politično vprašanje zagovarjanja javnega zdravstvenega sistema ali pa postopnega rušenja zdravstvenega sistema. Gripa je letos prišla kakšen teden prej kot običajno, vrhunec pa bo verjetno v 2 tednih. Na infekcijski kliniki imajo zato polno zasedene kapacitete, tudi urgenca je polna bolnikov, zaradi česar se morda malo podaljša čakanje na obravnavo. Polno zasedan je tudi oddelek za epidemije, ki so ga odprli na Vrazovem trgu. Najpogostejše zapleti, ki se pojavijo ob gripi, so sicer zelo visoka vročina, lahko tudi vročinski krči, ob katerih je treba otroka za 24 ur hospitalizirati. Poleg tega lahko gripa povzroči okužbo pljuč ali pa olajša vdor bakterij v telo, zaradi česar se pojavi sekundarna pljučnica. Strokovnjaki iz UKC Ljubljana sporočajo, da je število okuženih z gripov zlasti med otroci letos nekoliko više kot lani, a vzrokov za paniko ni. Medtem, ko je do sedaj krožila predvsem med otroci, zdaj verjetno sledi starejša populacija. V letošnji sezoni je v UKC umrlo 6 bolnikov s potrjeno gripo. Poglejmo še vreme. Popoldne se bo postopno povsem zjasnilo. Tudi jutri bo večinoma sončno z jutranjo meglo. Več pa v vremenski napovedi. Popoldne bo večinoma sončno. Najvišje dnevne temperature bodo od 6 do 13 stopinj Celzija. Jutri bo pretežno jasno zjutraj in dopoldne bo ponekod po kotlinah možna megla. Pihati bo začel jugozahodnik. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 5 do minus 1, ob morju okoli 2, najvišje dnevne od 5 do 10, na Primorskem do 13 stopinj Celzija. V petek bo na Primorskem zmerno do pretežno oblačno, drugod še večinoma sončno. V soboto bo v zahodnih in osrednjih krajih oblačno, ponekod na Primorskem in Notranjskem bo občasno rahlo deževalo. Na vzhodu bo delno jasno, še bo pihal jugozahodni veter. Drage gledalke, dragi gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Nasvidenje.